Hej, Urška tukaj. Se tudi vi po praznikih in praznovanjih soočate z napihnjenostjo? No, imam rešitev za vas. Pripravila sem 15 vaj, s katerimi bomo telesu pri tem pomagali. Te vaje so super, saj so primerne tudi za mlade mamice. Kar gremo, saj skupaj zmoremo vse. Postavimo se v položaj na vseh štirih in z vdihom hrbet usločimo ter pogledamo proti stropu, z izdihom pa hrbet ubočimo in pogled usmerimo proti tlom. Postavimo se v položaj na vseh štirih in izmenično iztegujemo diagonalno roko in nogo. Pazimo, da pri tem ohranjamo položaj bokov vodoravno. Iz deske na dlaneh z izdihom pokrčimo kolena in jih približamo podlagi. Z vdihom se vrnemo v začetni položaj. Iz položaja strešice se z izdihom počasi spustimo v položaj obrnjene strešice, pri katerem boke približamo podlagi. Gibanje poteka usklajeno z dihanjem. Iz položaja strešice na komolcih se spustimo v položaj deske na komolcih. Ko boke dvignemo, čelo približamo podlagi, ko pa jih spuščamo, se z nosom dotaknemo dlani.
Iz sedečega položaja nagnemo trup pod kotom 45 stopinj. Roki vzročimo in jo izmenično stegujemo proti stropu. Trebušnjake naredimo tako, da eno nogo iztegnemo in položimo na tla, k drugi, pokrčeni, pa se diagonalno približujemo s trupom. Na polovici menjamo stran. Trebušnjake naredimo tako, da eno nogo iztegnemo v zrak, drugo pa pokrčeno položimo na tla. Z rokama se poskusimo približati iztegnjeni nogi. Na polovici menjamo stran. Uležemo se na hrbet in kolena povlečemo k sebi. Trebušnjake izvajamo z aktivacijo spodnjih trebušnih mišic, pri čemer pazimo, da je gibanje kontrolirano in da ne poteka sunkovito. Uležemo se na hrbet, roki odročimo za boljšo stabilnost, nogi pa dvignemo proti stropu. Gibanje nog poteka levo in desno, tekoče kot nihalo. It's getting
deske spustimo boke na podlago, glavo pa usmerimo proti stropu. Zadržimo, globoko dihamo in z dihanjem masiramo trebušno muskulaturo. Iz ležečega položaja koleno ene noge potegnemo k sebi in ga z izdihom spustimo diagonalno na tla. Pogled usmerimo v drugo smer. Iz položaja na vseh štirih boke potisnemo naprej in nazaj. S tem raztežamo mišice nog, trupa in rok. Iz sedečega položaja eno roko položimo na tla, drugo pa dvignemo proti stropu. Z izdihom podaljšujemo gib. Na polovici menjamo stran. V sedečem položaju roki položimo na koleni in z vdihom prsni koš potisnemo naprej ter pogledamo proti stropu, z izdihom pa hrbet usločimo nazaj in brado položimo na prsni koš.
pa smo končali. Tole vadbo redno izvajate in opazili boste razliko. Tudi Hana in Anže sta pripravila odlične programe, zato se le subskrajbajte, da boste vedno na tekočem. Lep dan!